Ja, jaz moram začeti, potem bolj, bom rekel tako, neuradni del, potem pa uradni del. Ne povem, da nekateri so danes tukaj, nekateri ne morejo, zato ker jih moji trenerji po svetu učijo, kako naj kolesarijo, tako da ni problema. Mogoče je prišel tudi Armstrong, mi je Pere klical, da je klev z Ljubljani, ampak da ne najde Monsa, mogoče je prišel, ne vem. Včasih pravijo, ko gre na maratone, seveda, resnik, ko gremo v Klanc gor. Ajde, resnik, daj ga eno zapoj. Kje bom pel Madonna, če komaj diham, ampak kaj ćemo. Bili resnik je poznan, da je pevac, jaz se vedno skrijem, imam polno očal, gor takole čist dol, ono, teda, da me ja ne bojo prepoznali, ampak nažalost me vidijo. Kjer je najhitrejši, to je tist, to je ta resnik, ta, ta hiter. Ponovat pa še tako, da včasih še kakšnega ponesreč, malo, če me zbije z avtom, še kakšnega udaram, tako da za spomin. In potem seveda gremo na sodišče in vse lepo. Tanja, vem, da ti ni šlo v sezoni čisto vse po načrtih, ampak vendar le prebila si se v svetovnem pokalu tudi med elito, tja pod vrh in na koncu sezone imaš tudi tole trofej v rokah. Kako zadovoljna sezono? Ja, pretekla sezona sem zaključila na 12. mestu na svetovni lestvici, kar je res odličen rezultat. To pomeni, da je bila celota sezone res dobra, čeprav mi pač nekatere tekme niso uspele tako, kot sem želela. Ta nagrada je pa le potrditev tega, da je bila sezona res super. Gremo, ajde, resnik špilej, takole. Pazi zdaj. Dej. Op. Evo ga, resnik v živo. Če pre na glas. Okej, sorry. Se lahko malo smejete, zato ker fotografi se beležijo, tako da ni problema. Nekakšno raketo imajo. Pa odna danca, lega to. Jaz se moram lepo obnašati, ne? Rekla si, da vidno bo z menoj. Nejc Rutar, za tabo je najuspešnejša mednarodna sezona in na koncu si postal tudi drugič že gorski kolesar leta. Kako si ti zadovoljen? Po čem si boš zapomnil leto 2010? Ja, po moje, da po svetovnem prvenstvu v Ameriki, v Kanadi, no, pač vse tekme so bile dobre, bilo je par dobrih uvrstitev, tudi moja najboljša se je zgodilo v Švici. Par bi jih lahko bilo bojiš, ampak bomo to drugo leto popravili in bo ta prava. Kakšni posebni načrti, cilji ali kakšen spremenjen način dela v sezoni 2011? Ja, moji načrti so, pa, da bi dosegel vsaj tak rezultate, ma želim si zelo več, no. Zdaj ne bom rekel kulk, da ne bo pa leke narobe, ampak zelo bojiš kukor zdaj. Zdaj načrti dela pa to, pa bo drhač, kako bomo pa malo videli, no. Torej, malce skrivnosten. Ja, ki ni rečil, ne vem. Ja, bo drhač, no, tako da, ja. Boste že zvedeli. Primož Trancar, dva nagrajena kolesarja imaš danes. Kako zadovoljen sezono ekipe? Ja, zelo, zelo z delom ekipe, s pristopom, z vsem. Zdaj na nas je, da še malo pri fantih v cross-countryju nadgradimo zadevo, da bomo še tam malo močnejši. Drugač bi rad poudaril, da je naša ekipa 20. ekipa na UCI lestvici, kar ni tako zanemrljiv podatek. Tukaj se šteje tudi točke od fantov, pa od punc. To je zelo dobro. Kakšna novost? Novost? Morda, mislim, v sodelovanju s KD Rajdom bomo enega tekmovalca posodili. To boste pa objavili pri novičkah naslednjič. Matej Lovše, po slovenski kolesarski reviji sicer z naskokom najboljši gorski kolesar. Danes tukaj sicer le družabno. Ampak gotovo pa najboljši in najuspešnejši tekmovalec v krosu med moškimi. Kako si zadovoljen s to sezono?
Ja, nisem pričakoval take sezone, no. Sem zelo zadovoljen, glede na to, da sem vozil večino samo v Sloveniji, pač tudi zaradi financ in vsega. Tako, no, bom rekel, da sem pričakoval malo manj, ampak potem se je vse poklopilo. No. Dobro večer, dobro večer. Gospod, kako ste zadovoljni svojo prvo sezono na cesti? Nekaj smo jedli, da ni bilo tako blazno slabo, ne? Je bilo kar v redu, sem bilo kar zadovoljen. Torej ne pričakujemo te naslednjo leto nazaj na mountain bike, recimo? Ne, za enkrat še ne. Mogoče kakšno dirko sam, da pa presedlov pa ne. Srce, srce. Ena, akcija. Lega, lega, lega. Evo, dobro, gremo tako. Lahko me razvajaš, lahko mi nagajaš, lahko me pošljaš na bicikl. Vse bom prenesel, tudi če ne zmerjaš, rad sem teclo prihtan. Bom bajto pospravil, še delnik poprav, bo zgodaj hodil spat. Lahko se tudi ločeš, gospa bomo skupaj kolesarali, zato ker zdaj jedno na ložičnost bomo šta po celi Sloveniji. Sam na bicikl me pust, na bicikl me pust, ljubca moja zlata. Vse veste kaj, lahko malo, vem, da nam je malo stvare, da se malo spremenimo. Vse bomo da vize, jaz bom zapetelo. Na bicikl me pust, na bicikl me pust, ker me peta srbi. Včeraj sem prpavljal, noga kupo si. Okej, ker počinaj tako je veta, se smatram. Prej rekom, da mora manjki dreš kolesar zgod prijet laufar. Kolesar ne smije laufar. Te moje dele druge mišice, to so me naučil. Tako da imam prav. Lahko me razvajaš, lahko mi nagajaš, lahko me pošloš na bicikl. Vili Resnik, kakšna je bila tvoja kolesarska sezona? Jaz moram reči, da ni bila najboljša, bile so že boljše, mi smo več kilometrov, ampak življenje naredi tako, včasih narediš kaj drugega, pa moraš kolesar zapustiti, ampak računam v letu 2011, da se bo Vili vrnil na stara pota slave in da bo pokazal tjelne šalabajzane kolesarske in kako je treba kolesar izmagovati.